Težko si je predstavljati življenje s fibromialgijo, a vendar fibromialgija prizadene okrog 2% odrasle populacije. Od tega je več kot 90% žensk. In za lažjo predstavo, fibromialgija pomeni enostavno živeti z bolečino. Tisti, ki so soočeni s to diagnozo, enostavno dobijo odgovor, z bolečino se boste pač morali navaditi živeti. Ali je to res tako? Ali lahko karkoli naredimo sami? Kaj lahko naredimo sami, zato da umilimo in zato da se ne pridružijo še ostale diagnoze, ki sledijo iz fibromialgije, kot so ponavadi depresija in pa nespečnost in ostale zadeve v moji družbi. Dr. Urška Videmšek, lepo pozdravljena, dobrodošla. Ena izmed najbolj grozljivih diagnoz, pravzaprav življenje z bolečino, zaradi katere se potem razvijajo številne ostale stvari, seveda kot posledica tega, ali po tvojem raziskovanju obstaja karkoli, kar bolniki s fibromialgijo lahko naredijo? Obstaja. Obstaja. Bom tako rekla, začnemo seveda pri sebi. Ne, da se nekako, ne da se vdamo v usodo, ampak da se lepo pogovorimo s seboj, sami seboj in začnemo načrtovati tudi naslednje korake. Ne, tukaj je zdaj cela paleta vseh teh naslednjih korakov, ki jih lahko naredimo. Seveda začnemo pri prehrani. Pri prehrani se vemo, da se začne vse, tako da tukaj, kadar se seveda pojavijo vse te nespečnosti, depresije, anksioznost, ja ne vemo, da bi najrajši po sladkem posegli, po tej junk hrani. Ne. Tukaj na žalost ne bo šlo tako. Bo treba posežiti po ekološki, sezonski prehrani. Ne. Najboljše je, da je čim bolj lokalna, da je čim več zelenega, svežega sadja, zelenjave. Ampak me je pa v tvojem seznamu, ki je sicer kot članek dostopen tudi na klepetobkavi.si, samo vpišite fibromialgija, klepet ob kavi, tudi na Google pa vam bo našlo, da je treba citruse ven dati. Citrusi bi rekli, da so nekaj zelo zdravega, ampak pri fibromialgiji lahko povzroči težave? Ja, lahko tule pride do kontraindikacije, ne, in lahko pojačajo, ojačajo simptome, kar si ne želimo. Ne. Tukaj so zajeti vsi citrusi, od limon, ne vem, do grenivk in tako naprej. Smiselno je pa upoštevati še navodila, da ne uporabljamo tudi razhudnikov. To pa seveda krompir, paprika, malencani, paradižnik, ne, ker je problem, da oni vsebujejo alkaloid, ki preprečuje proizvodnjo našega kolagena, ne, in seveda s tem se tudi povzroča še dodatna bolečina in še dodatna vnetja, zaradi tega je tudi njih smiselno izločiti svoje prehrane. Ne. Ampak imamo seveda cel drug spekter in sadja in zelenjave, oreščkov, semenka, ne, po katerih lahko posežemo. Ne. Odlično. Še enkrat za tale malce bolj temeljice znam na klepetobkavi.si, si pogledajte sam članek, če greva pa mogoče zdaj iz te prehrane tudi na same navade. Kaj bi pri samih navadah lahko svetovala? Tukaj vidim v članku je pravzaprav kar 9 točk tega, od tega, da ne smemo biti predebeli, da mora biti zadost vode, gibanje, joga, tai chi, qigong, da se priporoča tem ljudem tudi celo hipoterapija, torej terapija s konji, terapija z živalmi, zaradi tega, da se ne, stres zniža, od hormonskega protokola spanja, sončne energije, za dobro ustno higieno in zdravje ustne vatline, potem magnezij, sončna energija. Meditacija je dobro orodje za te ljudi? Meditacija je super orodje, ker za meditacijo obstaja tudi zdravstveno potrjene raziskovalne študije, da kadar mi redno meditiramo, ne, in to je dovolj že vsak dan 10-15 minut, mi se naučimo ublažiti bolečino. Ne, znamo se potem tudi soočiti z njo, znamo živeti z njo. Ne. In takdaj jaz bi vsem priporočala meditacijo. Ne. Lahko čist preprosto meditacijo, lahko so vodene meditacije, lahko je ta body scan meditacija, kakršnakoli oblika meditacije, samo da se izvaja. Da se izvaja. Ja. Zdaj, če greva dejansko na samo fibromialgijo, verjetno največ škode povzročijo stranski učinki od protibolečinskih tablet. Res je, res je. Tukaj se ne zavedamo, ne, mi ko uživamo te protibolečinske
terapije, bom tako rekla, ni problem, če mi zaužijemo en dan, dva dni, tri dni. Ne. Tle gre pa za dolgotrajno uživanje. Ne. Ponavadi se tukaj še zraven dodaja še razni antidepresivi, potem razni splazmolitiki in tako naprej. In problem je to, da imamo ne samo en stranski učinek, ampak kar naenkrat zelo veliko teh stranskih učinkov, ki seveda potem spet zajamajo celotno telo. Ne. Tako da, kaj je tukaj boljša alternativa temu? Jaz bi tukaj vsem priporočala, ne, da posežemo po naravnih stvareh, a ne, tako smo rekli, od vse hrane, da bomo dobili vse minerale, vitamine, omega-3, maščobne kisline, sončno energijo, a ne, da dobimo tudi D-vitamin. Seveda jaz bi tukaj si pomagala z kurkumo. Za kurkumo oziroma njeno učinkovino kurkumin, tukaj je bilo nešteto, bom tako rekla, kakor sem jaz zaznala prek 100 znanstveno potrjenih študij, kako kurkuma vpliva na nas. In dokazano je, da vplivajo protibolečinsko, ne, vpliva protivnetno na nas. Ne. Poleg tega ne, bo zrahljala vse te napetosti v sklepi, zatega, ker jih bo podmazala ne, kurkuma. Ne, ko jo bomo redno uživali, oziroma kurkumin bo tisti, ki bo pomagal. Ne. Poleg tega kurkuma pomaga tudi našem živčevju, našim možganom pomaga. Ne. Ne samo tako, da jih sprosti, ne, pa da tudi toksine izločamo lahko potem iz telesa, ampak tudi pomaga pri navezovanju novih nevronskih poti. Ne. Tako da kurkumo bi jaz vsem svetovala. A bo dovolj, da bomo recimo vsak dan, ne vem, eno žličko v juhi, v proseni kaši, v različnih zadevah ali v obliki dopolnila? Tukaj tista žlička ne bo dovolj, lahko brez problema jo lahko uživamo v kuhanju, ne vem, zlato mleko, kjerkoli, ampak kadar gre za večja obolenja, ne, oziroma večjo stopnjo bolečino, je treba poseči po prehranskih dopolnilih. Pri tem je tudi nujno potrebno, da ne vzamemo samo enkrat to dopolnilo, pa si mislimo, to je to, ampak je treba kar narediti celotno kuro, najmanj trimesečno kuro je treba tle narediti, redno je imati vsak dan eno kapsulo, ne, da se sploh začnejo procesi v telesu odvijati, ne, in potem tudi mi se počutimo boljše, ker se bo tudi začela sama bolečina zmanjševati. Ne. Bolj bomo, kaj bi rekla, vitalni, bolj prožni bomo, bolj pretočni bomo postali. Ne. Danes torej govoriva o fibromialgiji in torej kurkumin na prvem mestu, kar se tiče seznama, kaj imeti v svoji omarici doma, katere druge zadeve še, tukaj smo rekli zaradi bolečin, pa zaradi tega, ne, da bo vse skupaj lažje, kaj bi še moralo biti na seznamu dopolnil poleg urejene prihrane za ljudi s fibromialgijo? Jaz bi tukaj še vsem dodala D-vitamin. D-vitamin, ki ga itak moramo. To itak si moramo, ne. Omega-3 maščobne kisline, to obvezno, ne, ker vemo, da tudi protivnetno delujejo, protibolečinsko delujejo, ne, tudi skrbijo, da smo lepše podmazani. Verjetno iz alg, iz tune? Ja, ne, jaz bi tukaj kar rekla, lepo iz alg, pustimo ribe, ne, ribe čisto zaradi tega, ker so obremenjene s težkimi kovinami in si naredimo dvojno škodo, ne, ker potem te kovine zaužijemo in jih je treba spet čistiti. Ne. Teda tukaj naj bo res ekološke alge, ne, tako da res vemo, da ni dobenih težkih kovin prisotnih. Torej omega-3 iz alg. Iz alg, točno. Potem bi jaz tukaj dodala še mineralne kapljice, ne, ker vemo, da zna priti do hudega pomankanja, od kalcija, magnezija, do, ne vem, selena, silicija, teda jaz bi to še vsem dodala zraven. Ne. Seveda s prehrano moramo tudi poskrbiti za dnevni vnos. To je neka taka osnova, ne? Točno, točno. Super, hvala lepa za vse te informacije. Danes smo torej govorili o fibromialgiji in priporočam vam, da si pogledate tudi članek oziroma povzetek in malce bolj detaljno zadevo najdete na klepetobkavi.si. Tam pogledate pod novicami oziroma najlažje, da kar napišete pod iskalnik fibromialgija in boste seveda našli tale članek z seznamom živil, ki jih je vredno uživati, seznamom na vat in na koncu koncu tudi seznamov dopolnil. Kot najpomembnejše je tukaj danes dr. Urška Videmšek izpostavila ravno kurkumin kompleks in pa seveda ostale začimbe tudi. Če pa imate še kakšno vprašanje ali bi želeli bolj detaljen vpogled v to, mogoče tudi svetovanje fitoterapevtke ali karkoli podobnega, pa lahko pišete tudi na info@klepetobkavi.si.